Potem moj oče pa je delal v eni firmi, ki so imeli trgovino z vini. Tista gospa pa je potrebovala eno deklico za hišo, za pomoč, gospodinjsko pomočnico in je prišla v lager. Jaz sem bila poklicana, pa je lagerfirer določil, da grem jaz k tisti družini v službo. Pa sem bila kar zadovoljna, ker sem se rešila tiste temne tovarne. Tam je del, so delali še trije Slovenci, moj oče pa še dva druga domačina tukaj. Jaz pa v hiši cel dan. Zvečer sem odhajala pa v taborišče. Vojna je bila, bombe so padale vsak dan. Pričakovali smo svobodo. Med tem časom so nas tudi selili v Lautental za nekaj mesecev. Iz Lautentala v Ilzenburg, v eno staro graščino. Jaz sem pa vedno šla nazaj k tisti firmi. Je izposloval šef pri Lagerfirerju, da sem lahko šla nazaj. Mlajša brata pa stara mati so pa ostali tam v Lautentalu. No, potem smo nazadnje, malo pred koncem vojne, je pa vsa družina prišla nazaj v Wernigerode in tam smo tudi dočakali svobodo. Potem so nas pa začeli zbirati za transport, da bi šli, to je bilo nekako junija, da bi se vračali domov. In smo prišli ven zbirni lager. Tam je pa naša mama zelo zbolela, pa je bila 3 mesece v eni bolnišnici, v komi je ležala, mi pa s tistimi transporti nismo mogli, ker je bila mama bolana. En francoski zdravnik od UNRWE je hodil v tisto bolnico in jo je zdravil. Med tem časom je nastala jesen, v jesen pa nismo mogli iti, transporta ni bilo. In to smo bili v Osnabriku. In smo zimo preživeli v Osnabriku. Ko je bila pa spomlad, so pa spet zbirali transport in takrat smo šli mi domov. Tako da smo prišli 18. junija 1946 smo prišli domov. Ko smo prišli pa domov, pa nismo imeli nič. Prazno zemljo, ni bilo orodja, ni bilo nič, ni bilo oken, ni bilo vrat na hiši. Tam je stala stara hiša. Brat je pol to novo naredil. Oče je bil bolan, je kmalu umrl. Jaz sem bila nekaj časa doma, potem sem pa dobila službo v Litiji. Mislim, da po 2 mesecih sem šla v Litijo, pa se še danes živim v Litiji. Recimo, ste dobili kakšno odškodnino v zvezi Ne, s... nič nismo dobili, nobene odškodnine. V bivši Jugoslaviji ni bilo. Nihče ni vprašal, kje si bil, kaj si počel, a imaš kaj. No, delo je bilo, nekako preživeli smo. Brat se je trudil, da je obnovil domačijo. Jaz sem pa zase živela v tovarni. Ni bilo nič odškodnine. A ste preden ste lansko leto obiskali Wernigerode že prej, kdaj v teh krajih? Ne, nisem bila. Prvič. Prvič sem bila lansko leto tam na obisku. In kako se vam je zdelo? Ja, po tolikih letih, ne vem, zelo lepo, no, se mi je zdelo. Ste spoznali kraj? O, od daleč. Od daleč sem spoznala pa tisti grad nad mestom. Zelo lep kraj, no, moram reči. Pa takrat, zadnje leto, ko sem bila v tisti službi, v privatne, pri tisti družini, to so bila zelo dobra družina, pa sem se kar dobro počutila pri njih, no, moram reči. In ko smo bili na obisku tam, sem se tudi oglasila pri hiši. Pa sem vprašala za prednike, ampak žal ni nobenega več. Edino ena vnukinja še živi, ki
ki je takrat bila taka punčka, 11 let stara, ko sem bila jaz pri njih. Tista je še živa. To se pravi, ste imeli mešane občutke? Ja, zelo mešane. Zelo mešane. Obiskali smo tudi Lautental, ker smo nekaj časa tam bili, ne. Pa tudi se drugače zgleda, takrat so bile barake kar tako po vrsti. Zdaj so drugače zgledali, zdaj so obnovljene. Zdaj ima mladina tam en tabor ali pa nekaj tašnjega. Takrat pa je bilo pa, so bile pa take lesene barake za nas. Ja. V Izenburgu smo bili tudi povabljeni na eno šolo, ker so se mladi zelo zanimali za te stvari, za to zgodovino, kaj se takrat dogajalo. So nas povabili na tisto šolo. No. Tudi tam smo bili na obisku. Sem Tone Kristan. Rojen sem 18.9.1928 v Brižicah. Ko so nemške enote leta 6. aprila leta 1941 udrle na takrat jugoslovansko ozemlje in so Slovenijo kot Jugoslavijo zasedli, so se pričele razne aretacije in razne tam izgoni zavednih Slovencev in tistih, ki, za katere so imeli že podatke, da so nevarni in proti nemško usmerjeni, tisti so jih zaprli in izgnali, nekaj umorili in na razne načine se jih ločili. In potem so se začeli izgoni. Mi takrat nismo vedeli, da so Nemci Slovence že prej obsodili na uničenje in to smo zvedli šele po vojni. In takrat so potem dobili določen, so se obesili po krajih, različnih vaseh, so obesili plakate z obvestili za izgon. In to so določili že kraje, po katerih bo najprej se izgon izvršil. In tako je se začel prvi izgoni, prvi transporti večji so že šli, prvi transport večji je šel že 7. junija 1941 in to v Srbijo. No, naša družina je prišla na vrsto nekega dne, to je bilo 25. oktobra 1941, ko se je pred hišo ustavil kamion in osebni avto z nemškimi vojaki in oficirji. Mi smo se ravno spravljali v kosilo, ker je bila ura okrog pol dneva, kosilo in se nismo še niti dobro usedli, ko vdrejo v hišo in vsi ven. In ko smo prišli ven, so ukazali, čez eno uro morate biti pripravljeni z vsem, kar lahko nesete s seboj za odhod. To je bil šok, ki ga ne bom, tudi nihče, sami pa nihče ga ne bo nikoli pozabil. To je šok, ki te je pretresel. In ko je oče vprašal, zakaj, kam, kako, so odgovorili, to vas nič ne briga, vi se pripravite in čez eno uro morate biti na kamionu. In mi smo potem, jasno, se na hitro pripravili in vsak je nekaj vzel, kar je lahko. Moja mati ni mogla kaj, ker je bila imela
30 leta prej je zlomila hrbtenico in je bila skoraj nepokretna, tako da je, so bile težave velike. Ampak vsak je nekaj prijel. Jaz sem imel nove čevlje, sem jih pripravil za zimo, ker sem jih zaslužil čez poletje, ko sem raznim ljudem pomagal. Okay, in sem, so mi vsak mi je dal nekaj denarja in sem to si prošparal in si kupil čevlje za zimo. Sem jih hotel vzeti s seboj, mi niso dovolili nemški vojaki, ker je tisti spremljevalci in tolmač je želel tiste čevlje za sebe in je oficirju rekel, da bi jih on rad imel. In oni mi niso dovolili in sem vprašal, zakaj. Pa je rekel, da tja, kamor gremo, jih ne bom potreboval. In takrat se dobro spomnim, da me je, da me je streslo po celem telesu. Oče je pogledal in mama se začela jokat, ker to je pomenilo, da so nas odpeljali v smrt. In tako so nas potem odpeljali v zbirno taborišče Reichenburg. Ko so nas pripeljali v zbirno taborišče, takrat imenovano Reichenburg, danes Brestovnica, tam so popisali podatke družine oziroma vseh članov in pobrali papirje in dobili smo številke obešene okrog vratu kot legitimacijo osebe, torej takrat naprej nismo bili več ljudje, ampak številke. V Nemčiji smo bili najprej v Šleziji, v Breslavu in tam smo dobili prvo delo. Tisti, ki so lahko, ki so bili sposobni, so bili razporejeni po raznih podjetjih in tovarnah. Mi mlajši, jaz sem bil takrat star dobrih 13 let, mi mlajši smo začasno dobili delo v taborišču. No, po enem letu so nas preselili iz Breslava v drugo taborišče, imenovano Gurov. In tam sem dobil zaposlitev pri neki firmi, privatni firmi, elektrofirmi, kjer sem bil sam z šefom, ker vsi drugi nemški elektrikarji so bili upoklicani v vojsko, v nemško vojsko in na fronto. No, pri tistem podjetju sem delal eno leto približno pa pol, ko so nas spet preselili v mesto Wernigerode. In tu so kolege, veliko največji del kolegov mojih in mene zaposlili v tovarni, ki je delala za vojsko neko nadomestilo kave, to se je reklo i Belotin fabrik. Ker so me potrebovali kot obratnega elektrikarja v tovarni, so tovarniški šefi
izposlovali pri vodstvu taborišča, da so me preselili v območje tovarne, kjer sem dobil z enim Slovakom eno sobo, tam sva mi dva prebivala. No, v tej tovarni sem delal do aprila meseca 1945 oziroma 1. aprila 1945, ko sem pobegnil iz tovarne, kjer so mi tajna policija grozila. Medtem so že januarja preselili naše, torej vse izgnance iz vseh treh taborišč v drugo taborišče Lautental. In jaz sem moral ostati v tovarni. In potem sem 1. aprila oziroma 2. aprila pobegnil. Jaz, ker mi je neki domačin namignil, da me želijo na tajni policisti zapreti in tam, da imajo neko obtožnico, pa je proti meni. To pa zato, ker sem se jaz zmeraj smejal, ko so letala, ameriška letala bombardirala nemška mesta in je to takrat se rušilo in mi smo bili vsi, ne samo jaz, veseli, da bo zadeva prej končana, bolj bo domandirana in prej hitreje bo končana. Tako sem tudi zbolel in so me prijatelji od teh obratovodje te tovarne pripeljali v grad Ilzenburg, kjer sem ležal 14 dni inkognito v gradu v bolniški sobi. No, po 14 dneh sem se toliko pobral in okreval, da sem potem lahko nadaljeval pot v taborišče Lautental, kamor sem prišel